Zgodba o Petru Panu je zgodba o večnem odraščanju. Peter Pan je deček, ki si želi za vselej ostati otrok, saj je prepričan, da nas odraščanje oropa domišljije in da postanemo dolgočasni. Vse se začne nekega večera v Londonu, v hišici na robu ulice, kjer se nahaja dom družine Darling. Prav to družino pa si je Peter Pan izbral zato, ker je v njej našel ljudi, ki so verjeli vanj. Ko starša odideta na zabavo, Darlingove obišče prebrisan fantič, ki zavrača idejo o odraščanju. Wendy ter njena bratca Miho in Jako odpelje v deželo, kjer preživlja svoje večno otroštvo. Iz realnega sveta otroške sobice odletijo skozi okno v objem zvezdnatega neba na otok deželenije, ki je izmišljena in čarobna, a v njej živijo za čisto realna bitja. Pri tem mu pa pomaga zvončica, ki jih svojo čarobno paličico in vilinskim prahom začara. Thank you.
And I
my middle of. But I don't know what's right for me. I cannot see straight. I've been here too long and I don't wanna wait for it. Vorrei che credessi in te stesso, ma sì, in ogni passo che muoverei in più. È un viaggio infinito, sorriderò se nel tempo che fugge mi porti con te. Čakajo tudi plesoče smreke, rožice in polno divjih zveri, ki vedno lovijo pretkane indijance, leti pa ukanejo gusarje, ki ves čas prežijo nad izgubljenimi otroci, še najbolj pa
pa nad njihovim vodjom Petrom Panom. Ta je majhen, toda izjemno pogumen, okreten in spretno uporablja orožje. Izgubljeni otroci ga poslušajo in ubogajo. Ne bojijo se niti krokodila in skupaj lahko premagajo vse nasprotnike, tudi kapitana Kljuko. Thank you.
Let's go.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
po vseh zmagah postane Peter z otroki, gospodar otoka in uživa v brezskrbnem življenju v deželi Nije. A nastopi trenutek domotožja, ko se Wendy in njena bratca vrnejo domov, kjer jih čakata zaskrbljena oče in mama. Peter pa kljubuje. Želi ostati deček in nikoli ne odrasti. Svojo zvesto spremljevalko zvončico ostane v čarobni deželi Nije. Be strong and carry on.
would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you care to stand if I saw you?